Poslanka SDS Jelka Godec je na današnji novinarski konferenci v državnem zboru spregovorila o odgovoru ministrice za zdravje Milojke Kolar-Celarc na interpelacijo o delu in odgovornosti ministrice, ki jo je pred dobrim mesecem dni vložila poslanska skupina SDS. Če se osredotočim samo na odgovor ministrice na interpelacijo, lahko rečem, da to v bistvu sploh ni odgovor na interpelacijo, ampak razlaga ministrice, kaj bo v prihodnje naredila oziroma kako bo udejanjila tisto, kar je zapisano v koalicijski pogodbi. Godčeva je dejala, da Kolar-Celarčeva na več mestih v odgovoru na interpelacijo poudarja, da popravlja napake preteklih ministrov, torej nekako obtožuje nekdanje zdravstvene ministre in pa nekdanje vlade za stanje v zdravstvenem sistemu. Ne odgovarja pa na torej naših 8 točk, torej zakaj in torej, kateri so tisti vzroki, da do danes te stvari, ki bi morale biti v zdravstvu narejene, niso bile narejene. Predvsem govorim tukaj tudi o seveda sprejetju 3 krovnih zakonov, ki jih je ministrica in pa vlada, sedanja vlada, postavila kot prioriteto v svoji koalicijski pogodbi. Godčeva je spomnila na besede ministrice za zdravje na začetku njenega mandata, ko je dejala, da bo delala timsko, da bo poskušala doseči konsenz z vsemi argumenti, da si bo prizadevala za konstruktivne rešitve na različnih področjih v zdravstvu, seveda za dobrobit pacientov in zaposlenih v zdravstvu. Njeno dosedanje delo pa sproža v bistvu ravno nasprotno. Njeno delo ne vključuje timskega dela, ne vključuje torej tega konsenza, da bi prišlo torej do konstruktivnih rešitev. To se kaže tudi v tem, da se pri vlaganju zakonov in pa pri predlogih zakonov prihaja tudi do tega, da niti koalicija ni usklajena, da njene predloge zavrača tako torej koalicijske partnerice kot tudi strokovna javnost. Jelka Godec je dejala, da je neprimerno, da se ministrica izgovarja, da zdravniške organizacije nasprotujejo koalicijskim zavezam. Ministrica bi se morala raje vprašati, zakaj njenim torej predlogom zakonov nasprotuje koalicijske stranke in pa ne torej tudi to. Hkrati pa seveda je veliko vprašanje, zakaj zdravniške organizacije nasprotujejo njenim torej predlogom zakonov. To, kar se ji očita v interpelaciji, da na vsak način poskuša v zakonodajo spraviti oziroma delovati na področju zdravstva nasprotju s tem, kar je dejala, nasprotju s koalicijsko pogodbo, se tudi dokazuje v resnici. Ministrica navaja torej tudi v odgovoru, kaj vse bo storila do konca mandata, do nekaterih področjih tudi do konca leta, vendar to ni vprašanje interpelacije. Vprašanje interpelacije je bilo, zakaj ministrica do danes ni naredila tistega, kar je bilo torej tudi z njene strani rečeno, da bo. Torej prioriteta 3 krovni zakoni, ki do danes niso sprejeti, tisti pa, ki so v proceduri oziroma v javni razpravi, pa so zavrnjeni tako strani strokovne javnosti, pa tudi strani koalicijskih partneric. Kar se tiče čakalnih dob, ministrica odgovarja, da so se v času njenega mandata začeli zbirati pravi in popolni podatki o čakalnih dobah, kar pa seveda ne drži. Ministrica tudi navaja seveda ta projekt o skrajševanju čakalnih dob, ki mu tudi uporekamo nekako v interpelaciji, namreč gre za projekt, ki je diskriminatoren do bolnikov in v projekt je zajeto premajhno število pacientov, namreč v ta projekt so zajete 2 bolnišnice, 4 zdravstveni domovi in 1 specializirana bolnišnica, recimo ni pa zajet niti en UKC, ne ljubljanski, ne mariborski, torej ta nabor pregleda je premajhen, da bi lahko, torej premajhen vzorec, da bi lahko na tem vzorcu določali, kaj je problem čakalnih dob, kot pač govori ministrica. Nadalje je Godčeva opozorila, da ministrica za zdravje zavrača tudi odgovornost na področju korupcije in slabega finančnega stanja bolnišnic. Pravi namreč, da je z njenim mandatom se najprej, kar se je začelo, se je začela sanacija na prihodkovni strani bolnišnic. V tem delu je v bistvu seveda ministrico zavprašati, kako in na kakšen način so to izpeljali, glede na to, da je UKC Ljubljana v
lanskem letu, konec lanskega leta, bil zadolžen za 6 milijonov, v pol letu za 12 milijonov in zadnjič je bilo na komisiji za nadzor javnih financ jasno in glasno povedano, da pričakuje, da bo UKC Ljubljana do konca leta zadolžen za 19 milijonov. Godčeva je dejala, da je ministrica za zdravje v odgovoru zavrnila navedbe, da ni ničesar naredila na področju zajezitve korupcije v zdravstvu in jim očita, da bi določene stvari lahko naredila tudi opozicija. Na tem mestu moram opozoriti na to, da je ravno opozicija bila tista, ki je predlagala preiskovalno komisijo na področju nabave in pa prodaje žilnih opornic, da je vlada takrat tista priporočila tudi na sej o preprečevanju korupcije zavrnila, da je bilo tudi bistvo negativno mnenje pri ustanovitvi preiskovalne komisije. Odgovor ministrice za zdravje pa nakazuje, da bo še naprej sledila temu, da se povečuje diskriminacija med pacienti, da si bo pred razbohoteno korupcijo v zdravstvu zatiskala oči in nadaljevala bo s popolno ignoranco zdravniških organizacij, strokovne javnosti ter civilne družbe.